Ne zgodi se prav pogosto, da se v BTC City pripeljete po nakupih z limuzino. Pred nami je dvorana A, tukaj je skoraj 200 trgovin. Tukaj so darilni boni BTC City v vrednosti 600 evrov. Ok, kaj z njimi? Pravljene! In so se podale v dir. Šop, tudi drop. Spoštovane dame, cenjeni gospodje, kot ste videli, švignile so mimo nas. Kot blizki je hotel reči. Prvi nakup je opravljen. Ja, tečemo naprej. Kam? V prvo trgovino z očali. Tekli smo naprej, kamera je sledila. Pred proge. Točno tako, za novo hišo sem si kupila tepih pa posteljnino. Pa posteljnino je hotela reči, če nas ne bi zmotili prijateljici, ki ju ne bi smel biti problem ujeti. Razen če se razdelita. Seveda. Barbara se je malce počila, izkoristila čas za fotoshooting in razložila, komu in zakaj je dala. Ne, pač nama sem dala malo nagrade, tako da sta bile ful vesele, najprej sta hotle, mislim, da ne bi nič nima dala, ampak pa sem rekla, da moram dati, tako da se pol tudi nima dala. Ja, srečo je treba deliti, še posebej med prijateljici, ki ti pomagata pri nakupih. Po kratkem bojnem svetu in skoraj da pozabljeni nagradi, smo bili znova pripravljeni za akcijo. Prosim, ne snemaš toliko detaljev, še zmeri gre za en intimen kos oblačil, kamer dovolijo le redkim, ne glede na vse nakupe danes, ne glede na to, kaj ste pomislili ob listi na preprogo, ne glede na to, kaj ste pomislili na obisk trgovine lista, še vedno gre za neko intim. Ljubezen, preproge, intimno perilo, še vedno je bilo potrebno ujeti uro. Ko že gre pesem, če si srečen, brzla njo udari v dlan. Če si nagrajenec, pa počakaj, da zate kraljevsko poskrbi limo driver, avta grajer, Peter. Peter, ki je dekleta pospremil visoko. Malo prej slišali reči, da so šli visoko, no, šli so zares zelo visoko.